Zdravje ne pomeni zgolj tega, da nismo bolni, temveč pomeni tudi dobro duševno počutje. Dobro počutje meni pomeni to, da me nič ne skrbi na kakšne take brezvezne stvari, ker se mi to veliko zgodi, ne? Pa da ne vem, sem v takem pozitivnem okolju, ne vem, da sem s kakšnimi prijatelji ali pa s družino. Zame pomeni dobro počutje, da se pač smejiš, da te, ne vem, da te prijatelji spravijo za to dobro voljo. Današnji otroci in mladostniki pogosto doživljajo, da so obremenjeni oziroma preobremenjeni šolo. Pogosto imajo težave s pozornostjo, s koncentracijo, tudi z nespečnostjo, bolečinami v želodcu, z nervozo, razdražljivostjo, tudi z občutki depresivnosti, pa tudi pogosto so nezadovoljni svojo telesno samopodobo. Včasih pa se na naši poti znajdejo tudi preizkušnje, ki pripeljejo do negativnih čustev. Sem se že srečala z negativnimi čustvi, zgubila sem eno osebo v družini, ne, in pa se mi je v bistvu to tako čist svet spreobrnil, pa nisem vedela, kaj ne naredim. Ponavadi jih sam rešim, drugač pač, daj se s kakšnimi prijatelji pogovarjam, drugač pa pač sam rešim sam. Takrat je dobro, da se o čustvih pogovorimo z odraslo osebo, ki ji zaupamo. To, da poiščejo pomoč, ni znak šibkosti, ampak pravzaprav tega, da so prepoznali težave, to je znak zrelosti. Z odraslim ali prijateljem bomo lažje rešili svoje težave, po pogovoru pa nam bo odleglo in se bomo bolje počutili.